povabljeni, da zasedamo svoja mesta tukaj v dvorani in da se potem prebramo vsi skupaj, da kot en skupen zbor stopimo na naše nebeške položaje, na naše nebeško mesto. Amen. Naše nebeško mesto je, da smo Božji otroci in da tam slavimo Boga, da ga povzdignemo. To bo naša večna naloga, ko pridemo gor. Zdaj še nimamo stopnice za gor. Zakaj sem rekla Božji otroci? V Svetem pismu, prvo Janezovo pismo 3 piše: Poglejte, kakšna ljubezen nam je podaril Oče. Božji otroci se imenujemo in to tudi smo. Svet nas zato ne spoznava, ker ni spoznal njega. Ljubi, mi smo zdaj Božji otroci. Ni pa še razodeto, kaj bomo. Nekaj pa vemo, da mu bomo podobni, ko se bo razodel, ker ga bomo gledali takšnega, kakršen je. In vsak, kdor ima to upanje van, se očiščuje, kakor je tudi on čist. Amen. In ko postanemo Božji otroci, ko se obrnemo proč od greha in smo tako čisti, da Bog želi biti z nami, je pomembno, da živimo v tem odrešenju. Da živimo to, kar smo. To, da smo Božje hčere in Božji sinovi. Zaupanjem, ko se obračamo na njega v teh naših težavah in stiskah, da on bo nekaj naredil za nas. In Bog si želi odnosa z nami. On nas išče. In temu ta odnos, to je ta naša molitev. In večkrat mi pride ta prispodoba, da imamo mi zaradi Jezusove žrtve prosto pot do našega Boga Očeta, do našega kralja. Si predstavljate, ti imaš možnost stopati v ta nebeški dvor, čist prosto, mimo vseh stražarjev. Ti lahko tja greš in z njim prosto govoriš, kakšen zaklad, kakšna dediščina. In zato je zdaj čas, to nedeljo, in nas povabim, da vsi skupaj odložimo te svoje nahrbnike in ta bremena, ki so se mogoče naložila čez teden, tja za kraj nekam ali pa pred Gospoda, in da res vsi dvignemo slavo. Ker Bog nas čaka in nas išče. Nekje v Izaiju piše, če bo kdo ugotovil, naj nam do konca poslušanja pove, da bo on jokal na skrivnem, kadar mi, oziroma da joče na skrivnem, kadar mi ne želimo ali pa ne moremo do njega iz naših različnih razlogov. Naši so razlogi, zakaj mi k njemu ne pridemo. Torej, on želi, on daje inicijativo. Ker v Sofoniji 3:17 piše, ne bom zdaj citirala, ampak piše, da Oče želi biti v moji sredi, v tvoji sredi, v naši sredini, tukaj med nami, tu zdaj hoče biti. On je naš močni rešitelj. In se veseli nad nami, nad menoj, nad teboj, nad vsemi tukaj, ki smo. Ni izjeme tukaj, nad vsakim nad nami se veseli, še posebej nad otroci. Da mi v svoji ljubezni do nas in vriska nad nami, prepeva, a si lahko predstavljate ta prizor. To je naš nebeški Oče, on, takšen je on. In sem zdaj mi prihajamo. In res lahko pred njim odložim svojo ranjenost, odložimo svoje rane, prizadetosti, svojo zavrženost, lahko to spustim svojo trdo fasado, ki jo mogoče rabim v biznisu ali pa v vsakdanjem življenju zaradi svoje ranjenosti. Tudi to, da sem neranljiv ali pa to, da jaz vedno hočem, no pač, da jaz hočem biti tako. Da se hočem pokazati, da sem neranljiv, ni potrebno.
se veseli in vriska nad nami. A ni to heca, no? Ti hočeš biti trda fasada, oče pa reče, da dej no, Marjeta. V srce ti videl, dej bod to, kar si. Rokovali. Oh,